kaj storiti, ko se srečate s preprekami, ki vam onemogočajo sanjati vaše sanje v uspehu. Sodobni trendi nas odrasle vse bolj osvobajajo vezi delovnega mesta na eni strani. Na drugi strani pa od nas pravzaprav zahtevajo, da smo vse bolj odgovorni do razvoja lastne kariere, do razvoja in rasti na lastni poklicni poti. S tem pa smo tudi sami vse bolj odgovorni za obstanek na trgu delovne sile. Stari preverjeni načini načrtovanja in razvijanja kariere so postali nezanesljivi. Za mnoge posameznike je postalo vprašanje, kako obvladati vse te spremembe, se na njih ustrezno odzvati in preživeti, najpomembnejše vprašanje – vprašanje preživetja. Življenjske zgodbe posameznikov, ki vam jih bomo prikazali, nagrajencev Andragoškega centra Slovenije, so poučne zgodbe o vseživljenjskem učenju. So zgodbe o iskanjih novih poti, novih poklicnih poti. To so tudi zgodbe o odkrivanju novih ciljev, o postavljanju nove vizije, o iskanju povsem unikatnih poti. Nekatere zgodbe pa nam bodo odkrile, da je potrebno dolgotrajno usklajevanje interesov. Skratka, nenehno učenje. Zaradi različnih razlogov se lahko znajdemo v težavah. Včasih prav zato, ker smo izgubili službo. Morda nekako ne najdemo nobene prave rešitve. Doživimo obdobje krize, prave krize. Postanemo nekako odvečni, ne znajdemo se. In to se nam lahko zgodi v kateremkoli obdobju naše poklicne poti. Pravzaprav v kateremkoli obdobju naše kariere. Razvoj kariere je lahko zelo različen, običajno pa jo razdelimo na glavna obdobja. Zgodnje obdobje, ko vstopimo v poklic in si iščemo svoje mesto v njem. Srednje, najbolj ustvarjalno obdobje kariere, ko se stabiliziramo in dosegamo svoje karierne cilje. Ter zrelo ali pozno obdobje, ko svoje znanje in izkušnje prenašamo mlajšim kolegom in se postopno umikamo in izpregamo. Tokrat bomo govorili o zgodnem obdobju. To obsega približno prvih 5 let delovne dobe. Lahko se težave začnejo že v času našega šolanja. Ne najdemo pravega smisla, ne najdemo pravega cilja. Rečemo si, šola ni zame. In to bistveno zaznamuje prvo obdobje naše karierne poti. Tomaž Voršič, nekdanji osipnik, je moral smisel učenja odkriti povsem na novo. Zdaj je izjemno uspešen udeleženec izobraževanja odraslih, ki je z odliko in pohvalo zaključil poklicno usposabljanje. Letos pa je bil odličen tudi na strokovni maturi in tako dosegal poklic ekonomski tehnik. Sem Tomaž Voršič iz Kranja. Tukaj sem obiskoval osnovno šolo Staneta Žagarja. Naprej sem tam deloval na trgovski šoli v Kranju. Ampak sem kmalo prekinul, tako da sem se odločil, da bom šel na trgovsko šolo Ljubljano kot izobraževanje odraslih, ker sem mislil, da bo lažje, da lažje narediš izpite in da biš ti se spričevalo, ko ga rabaš. Poklicna pot je proces rasti, proces razvoja kariere, vse od otroštva naprej. To je kot neka pot, po kateri hodimo, ki je polna križišč, menikov, sponov, včasih tudi spustov. Poglejmo, kaj je Tomažu pomagalo na njegovi poklicni poti. En čas tudi tam nisem delal, potem sem se pa odločil resno, da moram nekaj sebe narediti. In takrat naprej sem se res začel učiti, veliko delati, tako da trgovsko šolo sem zaključil z odličnim uspehom in s pohvalo. Potem sem se pa naprej upisal, tako da sem tudi oba letnika odlično zaključil. Zdaj sem sred mature in sem res vesel, tako da me je ratalno. Upam, da mi bo zdaj ratala tudi maturo lepo narediti in grem naprej študirati. Tomaža Voršiča poznam že 2 leti. Predvsem me je izjemno presenetilo njegovo napredovanje v zadnjih letih po neuspešno končani trgovski šoli v Kranju. Je pri nas s prizadevnostjo, marljivostjo, doslednostjo dosegel odličen uspeh v trgovski šoli. Nato pa se je vpisal v poklicno tehniško izobraževanje,
in tako sem postala njegova razredničarka. Vodila sem ga, usmerjala, spodbujala in do sedaj imam izjemno dobre izkušnje, ne samo, da skrbi za svoj izjemen uspeh, ampak tudi drugim pomaga. Ker se zavedamo poslanstva šole, smo posebno skrb namenili tudi izobraževanju mladostnikov, ki so imeli težave v rednem šolstvu. Jasno, da vsakega udeleženca obravnavamo kot partnerja, da mu prilagodimo načine učenja, mu pomagamo. Ko sem hodil v šolo, mi je v bistvu prevoz kar precej vzel, tako da vse skupaj s hovoret mi je vzel tam približno 3 ure, kar precej. Potem sem imel pouk, skoraj vsak dan tam 4 ure približno, precej učenja tako, med 3 in 4 urami plus pouk na dan. To je bil v bistvu moj recept, da sem prišel do takih ocen. Doma sem imel kar precej spodbude, tako da sem zelo vesel. Zraven učenja itak se sam naučim, ne, imam še pol nekih hobijov, najbolj mi je pri srcu tako kolesarjanje, pa potem tečem fudrat tudi, igram kitaro, pa računalniške igre so pol moj hobi. Pa kakšni sprehodi, pa kakšne dolge debate s frendi. V tem šolnju nameravam študirati naprej turizem, če mi bo ratal, počka rabim, drugače mislim pa zaposliti. Če bom še pa študirati, pa toliko boljš. Po študiju se pa mislim zaposliti v turističnem sektorju, če mi bo ratal, in to so moje načrti za prihodnost. In če v šoli nikoli niste našli svojega mesta, so tudi posamezniki, ki jih izpolnjuje iskanje unikatnih samosvojih poti. Iščejo tam, kjer drugi še niso bili. Neformalno, drugače, neobičajno. To je ena od možnosti, da si izoblikujejo svoj način preživljanja. Primož Bizjan je s svojim delovanjem zgled neformalnih poti pridobivanja znanja. Je izrazit samouk, izdeluje loke za poznavalce, vodi pevski zbor, že 14 let vodi gozdovniško skupino, je pevec, slikar, pisec proze in poezije. Delo nam odraslim predstavlja najpomembnejšo dejavnost.